Kaj menite o teh sporih glede meje med Hrvaško in Slovenijo? Ne mislim več, ker je preveč svinsko delo s Hrvati z nami. Od osvoboditve dalje. Mislim, da Pahor hiti, preveč hiti, ne vem zakaj, si nabira s tem točka ali kako in dvomim, da bomo dosegli Slovenci svoje. Mislim, da je veliko zamujenega bilo za časa vlade LDS-a. In mislim, da bomo potegnili tako ali drugače takratko, glede na Hrvaško. Sploh ne smelo biti sporo, ker je stvar jasna. Kaj ne, če povem. Spori so samo politični, meja pa je čisto jasna. Nad reko je naselje, ki se imenuje meja. Se pravi, to je nad Crikvenico. In tam je meja med Hrvaško in Slovenijo. Stara že od pamti veka. Tako da ne vem, zakaj se grejo druge stvari. Da vse skup čez preveč politiziran. To bi se mogli zmeniti na hitrco sami, brez veze. Če cel Jadran pogledate, je lahko že pri Albaniji zaprt. To so mednarodne vode. V bistvu te meje ne obstajajo, smo pač človeštvo na zemlji in vse te scene so po moje samo nek način, da nas zamotijo, da v bistvu se ne koncentriramo na stvari, ko bi jih res lahko rešili v državi. Ne? Odkrito povedano imam do tot teh prerekanj glede meje. To je pa druga plat medalja. Ne? Da bi pa pravzaprav rada videla, da se že enkrat konča, da nismo dnevno bombardirani s tem. Ne?